Dober večer in lepo pozdravljeni v oddaji drugorazredni. Pravna država ne obstaja več. Ko policija ščiti protipravna gradbena dela za izgradnjo kanalizacije na vodovarstvenem območju, od katerega je odvisno 300 tisoč ljudi, je to znak, da živimo v državi brez reda, trdijo lastniki zemljišč. No, posnetki s terena potrjujejo, da so se najhujše grožnje uresničile. Tankajšnji kmeti in lastniki zemljišč nimajo več nikogar, na katerega bi se lahko obrnili, da bi jih zaščitil. Slep za dogajanje je tudi minister za okolje Simon Zajc, obrambni minister Karel Erjavec in celo predsednik države Borut Pahor. Poglejmo. V ponedeljek zjutraj, nekaj minut čez osmo, so se zle slutnje lastnikov zemljišč ob Nemški cesti uresničile. Sodni izvršitelj je v spremstvu praktično celotne bežigrajske policijske patrulje na silo uveljavil začetek nadaljne gradnje spornega C0 kanala, ki je bil lani jeseni zaradi kmečkega upora ustavljen, zadeva pa se je vlekla tudi na sodišču. Pripeljali so gradbene stroje, bagri so nemudoma začeli kopati po privatnih zemljiščih, za katere pa naročnik, mestna občina Ljubljana, nima urejenega ne gradbenega dovoljenja, ne ustrezne služnostne poti. Dajte mi vi povedati, čigavom zdajle stojite. Kako veste? Kako veste? No? Me zanima, kako veste, na čigavom zdajle stojite? To je relevantno. Kmetje, ki so se lani nekajkrat uprli in blokirali poti s kmetijsko mehanizacijo, zaradi česar je Zoran Janković nanje poslal celo mestne redarje, so tokrat samo ogorčeno opazovali, kako pred njihovimi očmi razpada pravna država in kako izgleda, ko se ljubljanski šerif odloči uveljaviti svojo voljo. Dajte mi geometra, da bo povedal, na čigavom zdajle stojite. To je čist brez veze. Ni brez veze. Dajte vi raj zemljo. Res, a vi boste pa, jaz bom pa za vas delal, vi boste pa gospoda špilo. Pametno ste. Vi ste dobil 8 jurjev. 8 jurjev, pa posedem se na tvojih 8 jurjev. Primoža Krapenca, odvetnika MOL, v zadevi gradnje C0 kanala in sodnega izvršitelja težave lastnikov zemljišč ne zanimajo. Izjavite to lahko javno? Se lahko izjavite javno? Samo to. No, upa. Ali boste prevzeli za te dejanja tukaj, če se skažejo za nezakonita, da bo gospod izvršitelj Mavec prevzel odgovornosti nase? Gospod Mavec, ali lahko odgovorite ali ne? Ne bo odgovarjal. Arogantno obnašanje zakonitega zastopnika MOL nazorno kaže, kako se je v Ljubljani boriti proti Jankoviću. Nezakonito pridobljena gradbena dovoljenja, imate postopek, pa jih niti ne spoštujete. Rešite in bomo pa se pogovarjali drugače. Zaenkrat to ni treba. Dejte dopust pri avtoslužbi, no, veste, da ne bo kaj narobe. Gradbeni stroji začnejo brneti. Obupani lastniki zemljišč kličejo na pomoč novinarje. Tokrat zgodba zanima vse medijske hiše v državi. Na teren prihiti tudi ekipa drugorazredni. Gospod Marko Kosmač, kaj se zdaj tukaj za nami dogaja? To so bagri, ki gredo po vaši parceli. Ja, tukaj se zdaj izvaja začetek gradnje oziroma C0 kanala. Ne deluje se naprej po mojih parcelah. Služnosti nimajo, to se pravi, oni vse en delajo brez nas, brez soglasi, brez vseh dokumentov, brez zakoličbe trase. Njegov odvetnik je dobil sklep, da mora zagotoviti prestopnost gradbenim strojem po svoji parceli. V nasprotnem primeru sodni izvršitelj grozi s finančno globo v višini 5000 evrov. Poleg tega mi je rekel, da bo mogel tudi, če bo sosed na svojo parcelo postavil traktor, da bom jaz odgovarjal in da bom jaz plačal kazen, če bo sosed prišel v tem času na svojo nivo. Se pravi, ga moram jaz spuditi iz njegove nive dol, kar je zame absurd. Vse, kar zdaj lahko storijo, je nova tožba. Tokrat zamotenje posesti. Izvajalec pravi, vi se pritožite. Kaj bomo s tem naredili, ne vem. Sodišče mele počas, oni delajo. Kot navadni državljani si tle nimamo kaj pomagati. Glejte, prišli so kopati, ne. Lastniki pa branimo pravzaprav fizično svoje parcele. Konkretno problem imate vi tukaj zdaj? Ja, jaz sem mejaš na Kosmačevo parcelo. Ne. Geometer je zakoličil kot neko mejo danes, tale količek, ki pa jaz trdim, da ni res. Ne. Kaj ne bi tukaj sploh označil? To naj bi bila meja med mojo parcelo pa mestno na poti. Kje pa je?
Jaz pa trdim, da je meja tlele nekje, takole, ker sem tako tudi traktor postavil. Ne. Mestna občina Ljubljana je gradbeno dovoljenje in služnostne poti pridobila na nepopoln in nezakonit način. Že nekaj let opozarjajo lastniki zemljišč. Služnostne poti so pridobili za popolnoma druge parcele, kot jih zdaj uporabljajo. Občinska cesta je široka samo 3 metre, v zemljiški knjigi pa so si jo narisali kar 6 metrov široko, čez privatna zemljišča, čeprav na desetine lastnikov zemljišč ni bilo vključenih kot stranke v postopku. Tudi tukaj v Gozdičku so šli v neki varovani naravi. Natura 2000. Mislim, da je Natura 2000. So šli 26 metrov, nama 6 in tukaj so že infirma in mislim, da vodja projekta plačal kazen od, za gozdarske službe, gozdarske stroke. In tukaj tudi nimajo več kot 6 metrov. Oni so pa deta letresil, to smo prvič videli v vseh teh, tem letu pa pol izvajanja, da so prvič letresil postavili. Kot da ne bojo travma mazati, zato ker vejo, da nimajo dovoljenja za to. Mi pravimo to, da zagotovo ni bilo grajeno v skladu z gradbenim dovoljenjem, povsem v nasprotju z pogodbo, ki jo ima MOL z lastnikom in to je nedopustno. Skratka, gre za več kršitev, tudi ni, na, kot vidite, na delovišču sploh ni nadzornega, ni urejeno gradbišče, tako da MOL se je kmetov lotila z očitki, da so jim za uporabo zemljišča plačali. Zdaj, ko lastniki zemljišč opozarjajo, da pa to še ne pomeni, da lahko gradijo kar po svoje in ne tako, kot so podana soglasja, jih obtožujejo, da zavirajo razvoj. Ne, mislim, da ne zaviramo razvoj, ampak samo pametno razmišljamo, ker tlele nam grozi s tem kanalom tudi onesnaženje vode ljubljanske, pitne, ne, ker pa vidimo kmetje, da bo veliko večji problem, kot pa samo naša lastnina. Lejte, tega bi se morali tudi Ljubljančani zavedati in jaz mislim, da bi mogli danes tle veliko več ljudi stati. Gradbeno dovoljenje je urejeno, je pravnomočno in dokončno od leta 2016. Danes izvajanje dela pa se izvajajo skladno za izdano začasno odredbo, ki jo je Okrajno sodišče Ljubljani izdalo 2.10.2019. Skladno s to odredbo smo danes tudi tukaj, ker je to četrti poizkus, oziroma danes je že peti, veste, ko se je pač gradno, ki je pravnomočno in podarjen gradbenim dovoljenjem dovoljena, preprečevalo. No, lastniki zemljišč so se na začasno odredbo okrožnega sodišča sicer nemudoma pritožili. To ničesar ne zaustavi, šele ko bo začasna odredba spremenjena ali pa odpravljena, takrat bo morda po potrebi potrebno tudi cevi ven skopati, ni pa to nujno. So pa že včeraj lastniki zemljišč na prizorišče zločina poklicali gradbenega inšpektorja Gorana Golubiča. Ta jim je hitro dal vedeti, da jim ne more pomagati. In tistemu, ki gradi, se odredi nek inšpekcijski ukrep. In če vi niste nič od tega, pač vam ne moremo odrediti ničesar. In niste stranko v postopku, če mi razumete. Ja. Zdaj, kakšne pogodbene razmerja pa imate z investitorjem gradnje, pa ni v pristojnosti gradbene inšpekcije. Če on gradi oziroma uporablja vaše zemljišče v nasprotju z vašimi pogodbenimi dogovori, tako. Je to pač stvar sodišča. Postopek pridobitve gradbenega dovoljenja iz leta 2014 je poln napak in namernih zavajanj. MOL je namreč sprva prijavil gradnjo C0 kanala kot nezahteven objekt, s čimer so dosegli, da ni bilo potrebno izvesti presoje vplivov na okolje. Po pritožbah lastnikov zemljišč je občina sicer dopolnila svoje gradbeno dovoljenje za nazaj. Status objekta je bil spremenjen v zahtevnega. Toda občina bi morala na novo pridobiti tudi soglasje o dopustnih vplivih na okolje, a so na Arso to spregledali. Prav tako je občina z gradnjo C0 kanala pričela potem, ko je dvoletni rok, določen v gradbenem dovoljenju, potekel. Pristojni organi mižijo na obe očesi tudi ob odločitvah parlamentarnih odborov za infrastrukturo in okolje ter prostor. Mogla bi biti tudi ministrstvo za okolje in prostor kot nosilec sektora kritične infrastrukture bi mogli preskrbe s pitno vodo bi mogli v 15 dneh podati predlog za določitev vodonosnika kleče za kritično infrastrukture državnega pomena. To pa niso naredili.
Ja, gre za tipično, bom rekel, ugrabitev države s pomočjo vplivnih omrežij. Če ste brali sodbo Okrajnega sodišča Ljubljani, ste videli, da je v njej precej napak. In kljub temu je sodišče odobrilo Jankoviču poseg na zasebnem zemljišču v delu, kjer sploh nima služnosti. Zdaj, v neki normalni državi ne bi bilo takega projekta na vodovarstvenem območju, v neki malo manj normalni državi ne bi bilo posega v zasebno lastnino, kot imamo tu v tem primer. V Sloveniji počitno Zoran Janković lahko počne vse in to počne ob podpori sodišča v Ljubljani. V mainstream medijih o morebitnih katastrofalnih ekoloških posledicah gradnje kanalizacijskega kanala čez naravovarstveno območje doslej praktično nismo mogli brati, saj je bila to prepovedana tema. Gradnja je bila ocenjena na 130 milijonov evrov. MOL je pridobil več kot 70 milijonov sredstev iz Evrope. Tudi tako, da je Zoran Janković popolnoma brez potrebe zraven priključil še občini Vodice in Medvode, čeprav imata ti dve svoji čistilni napravi, ki bi jih lahko sanirali. A če več kilometrov C0 kanala pomeni več nevarnega pretoka fekalije čez zbirališče pitne vode, to za Zorana Jankovića pomeni tudi več denarja. Če bi bil projekt zaustavljen, bi MOL moral sredstva vračati. Ravno to želijo doseči v nevladni organizaciji Alpe Adria Green, ki je MOL prijavila celo Evropski komisiji. Torej, kanal, ta rdeča črta. Tukaj ne bi šel C0 kanal. To je trasa. Trasa C0 kanala. Ja. Tukaj so pa potem črpališča, Šentvid, Kleče. Tukaj je še en del za bogatenje podtalnice in od Save gre podtalna pitna voda, ne, gre v to smer, torej proti črpališčem. Se pravi, če bi tole puščal, gre naravnost v črpališče. Ne. Tomaž Ogrin z inštituta Jožefa Štefana opozarja, da se na naravovarstvenem območju nahaja izjemno kvalitetna pitna voda za celotno področje Ljubljanske kotline in je ena najbolj kvalitetnih na svetu, zato tu ne bi smelo biti nikakršnih cevi. To se imenuje kritična infrastruktura, katere podlaga je evropska zakonodaja in naša domača. In to spada pravzaprav pod vrhovnega poveljnika oboroženih sil, predsednika države in pod ministra za obrambo, ker to je obrambna pravzaprav kategorija, ne? Kritična infrastruktura. To je zaradi tega, da se prepreči tveganja, ki lahko nastanejo zaradi kriznih razmer, kakršnihkoli razmer v obdobju recimo več deset let. Mi ne delamo to za od danes na jutar, to je za več deset let v prihodnosti in te politiki bodo odleteli tako kot ptica selivke, ne, odgovornosti pa noben več. Niti župan, niti drugi praktično ne morejo izterjati te odgovornosti, ko bojo šli iz pozicij, jih ne bo več. A to očitno ne zanima ne predsednika države Boruta Pahorja, ne obrambnega ministra Karla Erjavca, ne okoljskega ministra Simona Zajca. Kakšna je odgovor Evropske komisije na vašo pritožbo? Ni še odgovora, torej čakamo ta odgovor in pričakujemo, no, da bomo dobili končno. Je pa recimo kanalizacija sama stvar države, vendar pa vpliv na okolje je pa tudi evropski problem. Kmetje, katerim tako država kot občina že desetletja omejujeta obdelovanje zemlje, ravno zaradi zaščite pitne vode, se čudijo, kako za mestno občino Ljubljana nič od tega zdaj ne velja. Imamo omejitve pri kmetovanju, ne? Ravno v smislu tega, da pazimo na vodo. Zdaj pa oni to pa s tem kanalizacijskim kanalom pravzaprav podirajo sami, ne? Tist, kar so nam naročili. Na MOL sicer mirijo javnost, da se bo C0 kanal gradil po strogih varnostnih predpisih in da do onesnaženja vode ne bo prišlo. Da ni tako preprosto, opozarja Franc Malajner, inženir komunale, ki je kanalizacijska omrežja 30 let gradil po Nemčiji. Absolutne vodotesne kanalizacije ni. Ne more biti, ker to ne dopuščajo tehnični materiali. Zato mi vedno pri vsaki novogradnji preverimo dopustne parametre emisije skozi
stike oziroma skozi materiale teh, teh cevi. In kanalizacija smije obratovanje šele takrat, ko so te vrednosti pod mejami dopustnih vrednosti. Pravilo je, da naj se v zaščitenih conah pitne vode kanalizacija, če je le mogoče, ne bi gradila. Poznamo tri kategorije zaščitnih con. Predpisi in smernice so prvi tako stroge, da tam cevi praktično ne more biti. Pri tem se v glavnem oslanjamo na nemške smernice, tako zvane ATV, so bile včasih, zdaj so to DVA smernice, ki so jih tudi več ali manj prevzeli v evropsko zakonodajo. Odkar je Slovenija članica Evropske unije, bi ti predpisi morali veljati tudi za nas, opozarja Malajner. Samo teh smernic pri nas očitno noben ne upošteva, še, verjetno jih tudi ne poznajo. Še hujš je, da po mojem mnenju, strokovnem mnenju, ta kanal preko teh con sploh ne bi bilo treba graditi. V kateri coni je ta kanal? Ta kanal se giblje v conah 3 in 2, to se pravi v širši coni, zaščitni coni in pa v srednji zaščitni coni in gre zelo blizu najhujše zaščitne cone, to se pravi cone 1, to je kleče oziroma to so črpališča za pitno vodo. In v coni 2 se po nemških smernicah zahteva dvobarierna zaščita. To, kar se pri nas gradi, to se pravi cel 1200 mm v zaščitnem betonskem pravokotnem profilu, to zame ni dvobarierna zaščita. To je pravzaprav za pomiritev vesti pri naš drugega. Ker pa je MOL s pomočjo ARSA prelisičil zakonodajo in ni bilo izdelane študije o presoji vplivov na okolje, javnosti ni bila predstavljena cela vrsta možnih tveganj. Hitro bi se lahko zapletlo že samo v primeru večjih poplav, ki pa so vse pogostejše. Jaz vidim težave že v tem, da ta kanal teče tudi na področju elektrarn srednje Save. To se pravi tam, kjer je predvidena gradna elektrarn. S tem, s to gradno teh elektrarn se bo tudi podtalnica, nivo podtalnice višal, ker te, pod, te elektrarne so imele včasih tudi, ne bi imele nalogo, to podtalnico, ki nam jo že deloma primankuje, obogatiti z savsko vodo. To pomeni, da se bo podtalnica, gladina podtalnice višala. S tem se bo pa višal tudi vzgon na te kanale. In ta vzgon lahko poškoduje ta kanal. Še hujša nevarnost pa je nevarnost potresov, ker ta način gradne pri potresih bo še bolj poškodoval kot rečemo tako. Glede na to, kako na silo gradi projekt Zoran Janković in kako ob tem spet popolnoma odpoveduje pravna država, daje slutiti, da je Cenič kanal projekt, ki se mora zgoditi za vsako ceno. Ta 1200 mm cev pod tem naklonom je zmožna recimo 1000 do 1200 litrov na sekundo prevest, pretok. Pretok, s katerim pa računamo, je pa, spet bom rekel, približno 300 do 400 litrov. Aha, mislim, da mi imamo preveliko cev. Veliko preveliko cev in te vrste cevi ne rastejo cena linearno z premerom, ampak eksponencialno z premerom. In to mi je nerazumljivo, zakaj se zbira toliko velika cev, ki povzroča tako visoke stroške.
očitno bo spet nekdo pobral masno provizijo, že videno pri megalomanskih projektih, kot sta T6 in drugi tir. Najbolj problematično je, da ravno ti isti na oblasti, ki so pravico do pitne vode zapisali celo v slovensko ustavo, zdaj mižijo na obe očesi in kažejo, da to prav nič ne pomeni. Nič ne pomeni, še več, na moje poslansko vprašanje je minister za obrambo, gospod Erjavec, komu je ta izvajalec del za izgradnjo kanalizacijskega omrežja čez vodovarstveno območje na vojaškem objektu zrušil ograjo, zapisal, da on to podpira, ker so obljubili, da bodo postavili v prejšnje stanje. Svetniška skupina SDS je že dosegla sklic izredne seje državnega zbora na to temo. Upam, da jo bo predsednik državnega zbora, ki izhaja iz torej nova rdeča je zelena, ali kako že gre, ne mudamo v vrstu na dnevni red seje državnega zbora in verjamemo, da tudi tisti, ki so glasovali za vpis čiste pitne vode v ustavo, bodo dali svoj glas za te sklepe, torej da se ustavi gradnja, dokler se ne pridobi vsa dovoljenja, ker mislim, da teh dovoljenj ta projekt ne bi smel dobiti. Slovenija ne potrebuje C0 kanala, so še prepričani poznavalci. Rešitve pa so bolj preproste, kot nas želijo prepričati. Stroka je ugotovila, da je treba obiti pa na Celovško cesto. Na Celovški cesti je že kanal in tudi iz Medvod nekaj ta zbira in je itak potrebno obnove, tako da bi lahko to gladko speljali, ni problem. Pred tedni se je del slovenske politike ob podpori mainstream medijev pridružil podnebni histeriji, ki jo je z govorom v Združenih narodih zanetila podnebna aktivistka Greta Thunberg. Protestirali so tudi naši šolari in dijaki, čeprav se stroka ni enotna, kakšen vpliv ima človek na podnebne spremembe. Medtem pa Zoran Janković pred našimi očmi želi čez območje ene najbolj kvalitetnih in čistih pitnih vod na svetu speljati fekalije. Čez nekaj tednov, ko bodo cevi položene, utegne biti prepozno. Nihče ne protestira pred vlado in magistratom. Zdi se, kot da to nikogar ne zanima. Kako si drznete? Vinko Korenak, nekdani notranji minister. Dober večer. Čer. Predvsej jeze strani politike, dela državljanov na račun policije, ki je včeraj, kot že rečeno, varovala gradbena dela, ki so se začela, pravijo lastniki zemljišč na nezakonit način na njihovih privatnih zemljiščih. Zakaj ta je za na policijo upravičena? Poglejte, iz svoje stroke ne bom in je ne morem zanemariti. Situacija je pa naslednja. Policija v tem primeru opravlja tako imenovano asistenco, določeno v 12. členu zakona. Naloga policije, poudarjam, naloga policije je, da izvrši tisto, kar ji je naložilo sodišče. Ali pa nek drug državni organ inšpekcijski ali nihče drugi pravzaprav ne more nalagati, sploh pa potegniva črto do mestne občine, do Ljubljana in do Jankoviča, a ne? Naloga policije je ščititi izvajalce del po odredbi, ki jo je izdalo, jaz domnevam, sodišče in nič drugega. Tako da zdaj reči, da policija dela nezakonito, bi jaz na to teorijo težko pristal. Ampak kaj, gospod Grenak, bi včeraj policija lahko naredila, če bi se kmetje odločili za blokado, recimo s kmetijsko mehanizacijo? Bi lahko policija te ljudi aretirala ali jih prisilila, da to odmaknejo? Ne. Kaj pravzaprav bi policija včeraj lahko naredila? Bili so tam, ampak kako bi lahko ukrepali? Ne, policija ima zgolj eno samo nalogo. To je omogočiti tistemu, ki izvaja uradne naloge. Jaz domnevam, da je v tem primeru bil ali sodni izvršitelj, ali sodni inšpektor, ali kdorkoli, a ne, da omogoči opravljanje dela. Ne more pa policija namesto nekoga drugega izvajati. Primer, vzamemo situacijo, da gre za rušenje neke črnogradnje. Policija ne bo nikoli rušila. Policija bo varovala tiste, ki rušijo. Enako je v tem primeru. Ne? Se pravi, policija, naj povem še to, glede leta 2007, sam se trudil, da bi v zakon vnesli določilo, da policija sme presoditi in reči, da to bomo naredili, ne, tega pa ne bomo naredili. Ne? Sodišče je odločilo, da nimamo prav. Policija ne sme presojati zakonitosti. Ne? Torej, jaz razumem kmete, ampak policija ne sme presojati, ali je to ta odločitev sodišča zakonita ali ne. Dobro, gospod Grenak, ampak vprašanje je bilo, če bi recimo kmetje blokirali
pot dovozno za te gradbene stroje s svojo kmetijsko mehanizacijo. Kaj bi lahko naredila policija? Nič. Kaj bi lahko? Nič. Policija ni tista, ki bo odstranjevala z nekimi bagri, buldožerji ali karkoli. Nič. Ampak so pa s policijskim avtom zaprli pot. Vse so nas popisali, tudi vse novinarje. To je druga zadeva iz temeljnega razloga, ker pravzaprav policija mora omogočiti pravi zakon, zato da vas popisujejo brez veze. Ja, ne? Ampak to, da pa postavijo marico in omogočijo prehod nekemu bagri, ustroje in tako dalje, to pa je skladno zakon. Ampak vendarle smo dobili občutek, tako kot da je Zoran Janković prišel s policisti. Cela bežigrajska patrulja praktično je bila, tam je bilo to res potrebno. To ne vem. Tega jaz ne morem reči, ne? Ampak Zoran Janković s tem zakonsko nima nič. Absolutno nič. Ali lahko rečeva, da policija pripomore k temu, da živimo v varni državi? So policisti tisti, zaradi katerih bi se ljudje morali počutiti varne? No, sej, generalno gledano tudi se, ne? Stopna varnosti, ki jo zaznavajo državljani ali pa primerjave evropske kažejo, da vendarle živimo relativno varno v slovenskem prostoru. A ne? Čeprav iz leta v leto gre na slabše, takile primeri, bom rekel pa seveda posameznika, kot je ta gospod, pa tudi državljane lahko samo razočarajo, tudi na račun slabega dela policije. Jaz tega ne zanikam. Imeli smo že v prejšnji oddaji nek podoben primer, ko se ni preiskovalo morilca, ki je ubil nosečo ženo in po drugi strani tudi ukradel denar od stanovanja, ki so mu ga plačali samo zato, ker je bil bivši udbovec. Ne celo na policijski postavi Ljubljani so leta 1999 partnerji umorene rekli, naj se ne spušča v medije, sicer bo imel z njimi opravka, ne sme se izvedeti, da je bil ta človek policist, da je bil zaposlen na notranjem ministrstvu Jugoslaviji. Ali je to res mogoče, da ima policija zadržke preiskovati zločine, ki jih zagrešijo neki udbovci, ali je to samo, lahko rečeva, neka tabu tema? Koliko je resnice v tem in ali so morda to neki pritiski od zgoraj? No, zdaj, da bi imeli sami policisti. Lejte, večina policistov je starih tam nekje, ne vem, do 40 let. Ne? V tega živimo 30 let v samostojni Sloveniji in da bi oni imeli neke neposredne povezave z bivšimi udbaši, jaz težko verjamem. Na drugi strani je pa le treba reči, ne, da mnogi taki primeri, tudi to, kar vi nakazujete, pa kažejo na zlorabe v policiji. Ne? Zdaj, če do tega prihaja in če je stvar dokumentirana, tako kot ste jo vi dokumentirali, ne, je stvar notranje higijene policije, da preveri vsako tako navedbo. Ne. Glede, jaz vem, da sem in leta 12, pa še ko sem bil minister, pa tudi prej, ne glede na to, se je leta, rečeva, ne vem, 85, pojavil nek zapis v lokalnem časopisu, ki je nakazoval na to, da je policija nekaj zatajila, slabo naredila, pomankljivo naredila in tako dalje, zahte preverjanje. Zdaj, koliko se to dogaja v današnjem času ali se ne dogaja, je seveda vprašanje, na katerega ne znam natančno govoriti, ampak notranja higijena policije zahteva, da vse take sume, ki so na ta način nakazani, temeljito preveri in temeljito ukrepa. Ampak če so ti pritiski slučajno res prisotni, na koga ponavadi najprej letijo? Je to generalni direktor policije, je to notranji minister? Meni se to ni dogajalo. Ne? Do mene niso prihajali. No, pa ste vedeli občutek, da ste imeli generalnega direktora policije pod kontrolo, da so vam vse povedali? Ne, nikoli. Nikoli. Glejte, sploh generalni direktor policije, tist prvi, ki je bil, to je gospod Goršek, ne, mrsik daj naredil mnoge stvari mimo mene, brez da sem vedel, kasnej sem bil obveščen in tako dalje, pa bi mogel biti obveščen. Kasnej obmenjavi direktorja, ko je postal gospod Veniger, nisem imel takega občutka, čeprav moram pa povedati, ne, da je to tako velik sistem. Tako velik sistem, da sem pripričan, tudi generalni direktor policije ne more vedeti, kaj se mu dogaja, ne vem, v Murski Soboti ali v Novi Gorici in ali je tam nek udbaš poklical nekega inšpektorja, razumete, ne? Ali nekega komandirja, morda celo policista. Tega, to bo zelo težko dokončno, recimo, rešiti. Gospod Gorenak, najlepša hvala za obisk v našem studiju. Hvala vam. Leta 1789 je plaz v gorenjski vasici Koroška Bela pri Jesenicah uničil 40 hiš. Tokrat utegnejo biti posledice še hujše.
Najbolj nevaren od številnih plazov je tisti z imenom Urbas, ki počasi leze v dolino, zaradi česar so letos sanirali potok Bela in uredili strugo, da bi preprečili pot murastemu toku v dolino. A pozabili so na most sredi vasi, trdijo domačini, ki je tako nizek in ozek, da bi se tam v primeru plazu nakopičil material, ki bi spet lahko zasul veliko hiš. Situacijo smo preverjali na terenu. Vas Koroška Bela je že bolj varna pred plazovi kot pa lani aprila, ko je ekipa drugorazredni nazadnje raziskovala dogajanje pod stolom. Opozorila geologov, da bi milijoni kubičnih metrov materiala iz dveh plazov, Urbasa in Čikle, lahko ogrozili vas, je tudi zaradi izjemnega medijskega zanimanja država vzela resno in lani začela izvajati prve ukrepe za zagotovitev večje varnosti. Najprej so z delom začeli vodari. Augusta lani je vodno-gospodarsko podjetje Kran začelo sanacijo struge potoka Bela. No, zdaj smo na pregradi, ki je bila narejena leta 1948. Ta pregrada je bila lansko leto očiščena. Vidite, da je še vse, kako bi rekel, skoraj v normalnem stanju. Vse pa že drven nabira pesek, ki pride iz Urbasa in Čikle. Ta del, ki pa pride iz leve strani, to je pa potok, ki je neznan, mi pravimo zelniče. Ta pa tudi včasih narasti zelo močno in pred parimi leti je po tem delu potoka prišlo zelo veliko ilovice. Pred tem se za Koroško Belo dolgo nihče ni zmenil. Čeprav bi ob naključnem sosledju naravnih dogodkov lahko nastala katastrofa večja od tiste v Logu pod Mangartom leta 2000. Država je zagotovila denar za ureditev zaplavnih pregrad nad vasjo, ki so namenjene zadrževanju materiala, ki ga hudournik prinese iz zalednih grab. Prvo prodno pregrado pri vodohranu so obnovili in povišali, eno obstoječo pa izpraznili. Zgradili pa so še dve čisto novi pregradi. Mislim, da je bil to najbolj zahtevnejši objekt na tem potoku. Ta objekt pravijo, da tudi ta, če vse dol pride, ne bo držal nazaj. Bo pa to umilo. Je pa to, breku, zdaj urejeno področje tle dol. Ni več vse zapuščeno. Do zdaj je po naših ocenah, grobih ocenah, bilo vse tole sanacije oziroma vsa ta dela vloženi približno 1 milijon evrov. Tega dobršen del je prispevala država, cirka 100 tisoč evrov je prispevala občina Jesenice. Ampak bi tole ustavilo plaz ali ne? A to ustavi plaz zato, ker če pogledate zdaj kamenje, se nabere zadej za tem v nekem naklonu. In ta naklon v tem delu ima nek volumen. Niti slučajno pa ne tistih 1 milijon kubikov, ne. Ali pa recimo, če bi prišlo vse. Če pride recimo nekih 500 000 kubikov, je to že premalo, ne, to bo že šlo čez. In med tem, ko so nam iz Direkcije za vode Republike Slovenije odgovorili, da bi zaplavne pregrade teoretično lahko zdržale od 20 do 39 tisoč kubičnih metrov materiala, ne morejo zagotoviti, da je Koroška Bela zdaj varna. Menijo pa, da je ogroženost pred hudourniškim ali drobirskim tokom zmanjšana. Domačini se s tem ne strinjajo. Vse to je Sizifovo delo, so prepričani, dokler ne prenovijo tudi problematičnega mostu čez potok Bela, ki se nahaja točno sredi vasi. No, zdaj smo na predelu potoka Bele. Sama struga, kot vidite, je zelo lepo regulirana. Po 80-ih letih smo to uspeli. Hvala lepi naši domovini, da je to zrihtava. Ta potok teče navzdol in gre skozi kroni, skozi tunel. Največji problem smo tle ugotovili je tale most, ker ta most bo imel, če kaj pride do nesreče, najmanjšo propustnost. To se je že v zgodovini tle dogajalo, da je ta del vasi bil najbolj zasut. Katera hiša tukaj, ne? Ja, ta hiša tukaj je bila zasuta do balkona. Zakaj je ta plaz tukaj aktualen? Ta plaz je aktualen bolj zaradi teh volumnov, ki jih vsi poudarjajo, pa tega, je aktualen zaradi tega, ker je v bistvu dinamika oziroma način je podoben kot, kot Log pod Mangartom, se pravi plaz Tože. Gre za drobirski tok, ki v bistvu lahko doseže nekak hitrost do 10 metrov na sekundo. Ne?
aktualno je to zato, ker je tukaj spodi pač naselje z 2000 ljudmi, z razvito infrastrukturo in s tovarnami, ne, s tovarno. Pa aktualno je zato predvsem, ker to naselje v bistvu že leži na nekih sedimentih, ki pričajo, da se je na tem območju v bistvu to že zgodilo. Novembra 1789 se je z karavanškega pobočja nad Koroško Belo odtrgal del hriba. V obliki drobirskega toka je prihrumel plaz in odnesel 40 hiš. Gre pa v bistvu tukaj za eno tako zmes materijala, kjer so prisotni zelo drobno zrnati materijali, ki nastopajo v obliki peska in gline. Prisotni so pa prav tako taki večji apnenčevi balvani in voda. Ne? In to so v bistvu eni tri glavne komponente, ki predstavljajo en tak plaz, ki ga mi v stroki imenujemo drobirski tok. Posledice so bile precej bolj katastrofalne kot v Logu pod Mangartom. Ta most je čist zamašek. Prvič, če pogledate tja gor, mislim, vidite, kako je tisti del strm. Ne, tam voda teče hitro, lahko zato je lahko malo ožja. Ta del naprej je širši, zato ker je že bolj poravnem. Medtem ko ta most, ne samo to, da je majhna razdalja med tem, to je samo 5 metrov. Dol je 7, pa 8, pa tudi več kot 8 metrov. Mislim, nedopustno, da sploh ni nekohar, ki bi odgovarjal za ta most. Ne. To mora biti pregledano in mora biti že zdavno, bi moral biti saniran. Kar se tiče tega mostu sredi Koroške Bele, sem že prej odgovoril v tem smislu, da strokovnjaki so pripravljali ta gradiva, tudi predvideli ukrepe. Zdaj, med temi ukrepi, saj jaz ne poznam tega, da bi bilo noter napisan tudi, da je treba ta most sanirati na kakršen koli način. Lahko se pa še enkrat pozanimamo, pa vprašamo, če je to res zadnja, kar se stroke tiče. No. Danilo Magajne, strokovnjak za gradnjo in sanacijo mostov, je bil leta 2000 v civilni zaščiti, ko je 1 milijon kubičnih metrov materijala v obliki drobirskega toka zasulo 6 objektov in pokopalo 7 ljudi v Logu pod Mangartom. Neverjeten dogodek se je zgodil in sicer to, da se je napravil en skalni podor. 200 metrov dolga, 20 metrov visoka in 5 metrov debela plast stene je pri potresu recimo 2 leti prej, verjetno leta 1998, se je ta razpoka pojavila, povečala in v 2 letih pri tem deževju, ko se je napolnila z vodo, je bil v njej 20 metrov visok vodostaj. Ogrom pritiskanje je porinilo. V plazu Urbas nad Koroško Belo se trenutno premika kar 900 tisoč kubičnih metrov materijala. V drugem plazu Čikli pa se v prihodnje lahko v premikanje vključi okrog 140 tisoč kubičnih metrov zemlin. Ko smo bili na zadnje, ker tle bo tle na primer otrgane zemlja mora biti 0,5 metra. Zdaj je to otrgano več kot 2 metra. Geologi imajo zakoličen in to cesta, to je samo zaradi tega, ker so cesto odkopali, pa nasipali in je sama teža dol teši. Mene kot poznavalce tega področja že 60 let najbolj skrbi ta področje. In mi kot civilna iniciativa smo zahtevali na občini Jesenice, da dobimo pismeno zagotovilo, ali ta cesta vpliva na plazenje ali ne. Nedavno je bil tudi upravljen ogled teh plazov tle okrog, tudi strokovnjaki iz predstavniki ministrstva, državnih ustanov in zdaj v kratkem prihodnjih dneh bomo pripravili tudi te predstavitev za krajane Koroške Bele, kjer bojo lahko dobili vsa dodatna pojasnila, tudi bomo odgovore ne more biti na njihovo vprašanje. Janez Vilman opozarja na človeški faktor pri prožitvi plazov. Gozdne ceste so zaradi posedanja verjetno posredno povzročile plaz nad Belco, morda tudi v Železnikih. Primere, ko se je izzivanje narave človeštvu maščevalo, poznamo tudi v tujini.
denimo v sosednji Italiji, kjer so pred pol stoletja zgradili orjaški jez na nestabilnem terenu in je celo pobočje gore Tok zgrmelo v dolino in pod seboj pokopalo vasico Longarone in 2000 ljudi. Lej, to! To se vse trga, zato so ta predel ceste, ta ilovneti del, ko so z bagrem odkopali, pa poje nasul, zaradi tega se ta hrib dol pomika. Zakaj pa so to cesto sploh delali? Ja, da lahko vozijo les. Vemo si, da so v gozdovih gozdne ceste, prek katerih spravljajo lastniki svoj les ven. Po drugi strani so pa tudi urejene za to, ja, da se omogoči dostop do zaplavnih pregrad. Zaplavne pregrade bo vsake toliko časa bo treba čistiti, do teh pregrad bo treba prideti s težko mehanizacijo, to se ne da na roke narediti, tako da je treba tudi za ta namen pripraviti ustrezno te gozdne prometnice. No, da je kljub ureditvi struge nemiren teren še vedno pod budnim nadzorom geologov, dokazujejo dodatne postavitve merilnih naprav v zadnjih tednih. No, tle so naredili geologi vlako, da so lahko pripeljali vrtalne stroje in zdaj te vrtalne stroje vrtajo v zemljo, kakšna je geološka tav pod temu ruševjem, a to drsi ali ne. Ja, kot vidite, bodo očitno geologi zadnje vrtine in zadnje merilne postaje postavili tik pod tem potoškim meliščem. Nahajamo se pod potoškim stolom, tukaj pod grebenom Bevščice. Očitno je ves ta teren plazi, zato zadeva ni tako nedolžna, kot je morda sprva izgledala. Narava je popolnoma nepredvidljiva, vse te neke naravne katastrofe je skoraj ne moč napovedati. Zato je izredno pomembno, da v bistvu se spremlja ta plaz tudi v prihodnosti, da se skuša določiti neke korelacije, povezave s padavinami in enostavno, da se v bistvu skuša spremljati obnašanje tega plazu. V pripravi je tudi recimo temu načrt evakuacije, se pravi v primeru, da bi se karkoli zgodil, da bojo občani vedeli, da bojo vsaj neke osnovne informacije imeli v tem, kako ukrepati, ne? Ker takrat, ja, če se bo kdaj kaj zgodilo, po mojem, da bo težko poskrbeti za vse premoženje, ne? Ampak se jaz verjamem vse glede na to, da je kar nekaj 100 let že minilo to od zadnjega tega primera, da ga tudi ne bo. No. Čeprav župan Blaž Račič miri javnost, pa po mnenju geologov ostaja neizpodbitno dejstvo, da bo nekoč plaz Urbas zdrvel v dolino. Kdaj in zaradi kakšnega naključnega sosledja dogodkov pa je v božjih rokah. Tako, spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, prišli smo do konca še ene oddaje Drugorazredni. Če imate tudi vi svojo zgodbo, ki bi nam jo radi zaupali, nam pišite na elektronski naslov drugorazredni@nova24tv.si. Zgodbo bomo preučili in morda predstavili v kateri izmed prihodnjih epizod. Ne pozabite, dovolj je bilo delitev na prvo in drugo razredne državljane. Nikar ne obupajte, čas je, da tudi vi poveste na glas. Lahko noč.